Thank you.
Thank you.
S tem ustanovitvijo zavodov seveda, on je celo življenje hranil nekaj denarja. Jaz bi danes težko naštel, kako velika vsota je bila. Gre pa v milijone evrov. To sem zaračunal. V milijone evrov. To je lep denar. Je ne peux pas.
Je suis
Na zavod kot učitelj športne vzgoje sem prišel leta 1982-83. Telovadnice ni bilo, imel sem kar nekaj problemov z vodstvom, a bomo uspeli iti v izgradnjo za nove telovadnice, ker jo poleg ni bilo. Pomoč sem imel na zavodu Janeza Levca, odzad je bila ena šola, ki nam je odstopila dvorano in takrat leta 1984-85 šolsko leto sem pričel z poučevanjem mladih gluhih v dvorani košarke. Tudi krožek sem v notri. In takrat sem odkril kar nekaj mladih košarkarjev in nogometašev. To so bili Lukić Sašo, Mustafa Buljubašić, potem Škof Aleš, potem tu so bili še Jelen, potem se je kasneje Šebjan, pa še in na koncu se je pojavil Zupan Miha. Še nekaj mladih se je udeležilo teh krožkov. Trening, to je trajalo eno 5-6 let, da smo imeli moštvo. Zatem okrog 90 do 94 smo dobili telovadnico svojo, tako da smo še lažje delali. Gluhih je bilo kar več kot danes, a ni na glušnih. Lažje se je delalo, radi so trenirali, mnogi so bili integrirani tudi v klube košarkarske. Med tistimi, ki so delali z Zupanom, ki sem ga poslal, je bil naš trener Zdovc, potem Brumen in še nekateri. Tekmovali smo v srednješolski ligi Ljubljane in smo bili enakovredni vsem srednjim šolam Slovenije. Tudi v nogometu smo bili dokaj enakovredni, tako da iz te generacije, ki sem jo zdaj omenil, še ne vem, če sem omenil Krajačiča in tako naprej, še so tu en par fantov, da ne bom pozabil, so v bistvu zlata leta tega zavoda, kar se športa tiče, pa mislim tudi leta gluhih in naglušnih, tako da me srce boli, ko danes pomislim, da stvari grejo v neko drugo smer, ki je meni ni všeč, ne morem nič pomagati. Prišel je kohlearni implant, integracija, druge šole nimajo takega interesa do teh dijakov, da bi jim ponujali to športno vzgojo, ki smo jim mi na našem zavodu. Zdaj imamo še, so prišli še naši novi učenci, ki pa dosti z gluhoti na glušnji nimajo nič skupnega, tako da upamo, da bomo nekako delali skupaj na tem zavodu. Uvedbo znakovnega jezika v vzgojno-izobraževalni proces leta 1988 je bilo veliko razlogov. Po eni strani so bile zahteve odraslih gluhih, zlasti staršev naših gluhih otrok, če dalje večje, pritiski hujši, naj že vendarle tudi pri poučevanju gluhih in v komunikaciji z njimi uporabljamo znakovni jezik. Drug razlog je spodbude Zveze gluhih in naglušnih Slovenije. Tretji razlog, če hočete, je dograditev novih prostorov, adaptacija obstoječih. In zaposleni smo se začeli bolj zavedati, da pravzaprav moramo v tako lepe nove prostore dati tudi nove vsebine. Da moramo povečati število
oziroma raznolikost metod usposabljanja gluhih otrok in seveda smo s tem potem tudi začeli. No, naslednji razlog je pravzaprav so spodbude takrat eminentne strokovnjakinje, avtoritete na področju surdopedagogike dr. Marije Lipožič, ki nam je na otvoritveni slovesnosti teh novih prostorov toplo polagala na srce, da pravzaprav ni zveličavna za vse otroke na sama metoda. No in v zavodu se nas je po letu 85 zbrala tudi vodstvena ekipa, ki je bila dovolj široka za novosti, ki so prihajale predvsem iz zahodnega sveta. Mi smo se odprli tudi navzven, šli smo pogledati v nekatere evropske države, v ZDA in seveda tam videli, da znakovnega jezika v večini ne odklanjajo, ampak ga razvijajo, ga spodbujajo in tako smo ga začeli tudi mi. Poleg tega se je takrat upokojilo kar precej starejših surdopedagogov, ki so imeli pomisleke. Prihajali so mladi, široko izobraženi ljudje, ki so nas v tej naši usmeritvi podpirali. Ne nazadnje pa smo s strani ministrstva dobili soglasje tudi za zaposlitev Ljubice, ki je potem izvajala v zavodu in promocijo znakovnega jezika in tudi tečaje. No, kot sem povedala, že je bilo kar nekaj pomislekov zlasti strani učiteljev. Medtem ko pri starših in drugih, skratka zunanjih, dejavnikih pa nisem nikoli slišala kakšnega očitka oziroma vedno prej pohvale kot očitke, zakaj smo začeli z uporabo znakovnega jezika. Strani ministrstva pa nikoli ni prišla nobena kritika, niti ne z pedagoške fakultete, tako da je bila ta odločitev pravzaprav takrat je bila, mislim, da kar zelo dobra.
Thank you.
Glavni problem je nevednost. In lahkota, s katero lahko ne upoštevajo gluhih ali drugih drugačnih. So pa tudi praktične plati tega področja. In upam, da bo naslednjem koraku bolje. Takoj se ne spremeni nič. Jaz recimo poznam za eno dolgo trajajočo diskriminacijo govorcev slovenščine kot drugega tujega jezika. Do pred nekaj let niso imeli pravice do učenja slovenščine. Niso imeli pravico do izpita iz slovenščine. Pričemer naj bi bila slovenščina v vitalnem interesu, ampak pač ni. Zelo lahko je reči ne. Ministrstvo za kulturo je pravzaprav iz slovenskega jezika skušalo seči tudi drugam, ampak to je šele začetek. Zato se strinjam, je diskriminacija. In si tudi predstavljam, da marsikdo, če bi rekel, imamo pet člansko skupino, dajmo še enega gluhega. To bo komplikacija, kaj bomo pa naredili, pri vas, pri malci, pa se bojo oni napisati. Mislim, v resnici to, kar ste naredili, je nek pritisk. Je pač se človek zaveda, da je nekdo tam, ki ima stališče, ki ima argumentacijo. Tako da je diskriminacija, ampak mislim, da je velika verjetnost, da bo te diskriminacije v naslednjem koraku že nekoliko manj, ali pa veliko manj. Prosila bi, če lahko na kratko predstavite jezikovno politiko. Jezikovna politika naj bi uredila jezikovno podobo družbe na ta način, da ne bi bilo krivic. Na današnji razpravi se je marsikaj pogovarjalo o jezikovni politiki. In še tukaj vas vprašam, ali gluhi sodelujejo v tej jezikovni politiki? Sodelujejo, ampak ne, niso dovolj predstavljeni, se danes izkazalo. Ne, to se pravi, gluhi niso imeli priložnosti sami na široko in uživo predstaviti svojih stališč do jezikovno-političnega programa. So pa pač dali pisne pripombe, ki bodo vsaj deloma upoštevane.
Bili ste zelo zanimiv predstavnik, kar se tiče jezikovne politike. Kako to, da so vaše mnenje tako različno od ostalih, ki bi verjetno bili tako fokusirani samo na slovenski jezik? Ja. Vi ste bili pa tako odprti, da ste pomislili še na slovenski znakovni jezik. No, nisem edini, smo pa zaenkrat v manjšini. Slovenci o jezikih zelo stereotipno razmišljamo in tudi tisti, ki so zelo demokratični, v siceršnjih pogledih, na jezik gledajo zelo konzervativno, hočejo imeti čisti jezik, ne vem kaj, in marsikdaj ne vidijo drugačnosti. Jaz mislim, zakaj sem jaz tak, ne vem, ampak uživam biti tak. In kaj jezikovna politika nudi v prihodnje, glede rabe slovenskega znakovnega jezika? Jaz mislim, da mora okrepiti status slovenskega znakovnega jezika kot samostojnega jezika, to, kar sicer na nek način pripoveduje že zakon, ampak kar vrsta drugih stvari kaže, da se to v praksi še ne dogaja. Ne? Slovenski znakovni jezik ni niti, recimo, ne vem, predmet v šoli, mislim, ne za gluhe, kaj šele za slišeče, recimo. Ne? In čeprav se večjezičnost zelo promovira v šolskem sistemu, se tukaj zdi, kot da smo še v stoletja nazaj, no? Kot da še vedno živimo, pač da je dovolj en jezik, pač si moraš izbrati katerega. Ne? Jaz mislim, da večjezičnost tudi tukaj lahko igra neko vlogo povezovanja in to, da se ljudje navadijo, da smo lahko različni, pa nikomur ne delamo krivice. In kaj bi gluhi, naglušni, slišeči in ostali pridobili z jezikovno politiko, če se fokusirava na potrošnjo slovenskega znakovnega jezika? Ja, mislim, v idealnem primeru bi imeli, bi jezikovna politika jim omogočila boljši dostop do, pač do boljši, mislim, boljši dostop do izobrazbe, boljši dostop do vseh informacij in večjo vključenost in končno tudi to, o čemer se je danes precej govorilo, zlasti v zvezi z zgodovino, do večjega samospoštovanja. Samospoštovanje govorcev je pa nekaj, kar je v življenju pravzaprav kar zelo važno. Če imaš ti nenehno občutek, da si manj vreden samo zaradi tega, kako govoriš ali ne moreš govoriti, to gotovo ni neka popotnica k svobodnemu življenju, bi rekel. Ne? Je zanj treba veliko več storiti, ne, kot je večini potrebno. Še eno dodatno vprašanje. Mi vemo, da je gluhih vedno manj. Večina se jih integrira v redne šole. Ali vi menite, da je pomembno tudi uvrstiti slovenski znakovni jezik kot predmet v vsake osnovne, srednje pa fakultete, šole? Ja. Ja, se zavedam, da to pač prinaša sabo precej logističnih težav, ampak logistične težave so zato, da se jih smiselno reši. Ne smejo biti pa izgovor, da se pač to niti ne poskuša. Gospod Pater, danes ste imeli tudi svoje predavanje na tej konferenci. Prosila bi, če lahko predstavite na kratko. Najprej sem zelo vesel in počaščen, da danes smem biti tukaj zraven. Se zahvaljujem gospe Petri Rezar in seveda vsem, ki so to konferenco pripravili, ki je res nekaj lepega, zgodovina gluhih, to je potrebno poznati. Prosila me je Petra Rezar, da sam spregovorim nekaj besed o duhovnikih, ki so učili veruk oziroma se skrbeli, požrtvovalno skrbeli za gluhe in naglušne. Prvega je gotovo treba omeniti
Valentina Staniča, 1840, Gorica, mislim, da je dal tudi toliko svojih sredstev, bil ravnatelj, prva gluhonemnica. Potem pa seveda jih še kar nekaj naprej. Alojzij Tome, recimo pred drugo svetovno vojno, zelo pomemben, bil je tudi v Nemčiji, v Münchnu, na študiju, da bi ja nekako res čim bolj znal se približati gluhim in naglušnim, res bil pravi profesor Veruka. Ko je bilo konec druge svetovne vojne, 1945. leta, in ko nekako niso več želeli, da bi on tam bil, je bil zelo osebno prizadet, žalosten, kajti bil je res tam z vsem srcem, vso dušo, za gluhe in naglušne je bil tudi nekaj smisel, tudi oče. Seveda Ignacija Holcapla tako vsi poznate, ker je pravzaprav oče gluhonemnice, toga nadaljevanja zavoda in naglušne, kjer ste vsi sedaj nekako šli skozi. To bil je res, smo videli nekako manjše postave, tudi malo debilušno, ampak zelo dobrovolen, zelo skromen, zelo preprost. Dobil je tudi nekaj sredstev dar in je, ker je bil sam zelo skromen, je veliko prihranil in je to rad daroval, ne, in s tem veliko ljudi in tudi gluhe in naglušne osrečil. Seveda je treba omeniti tudi patra Jakoba Biola, ki je potem 1970. Začel zbirati gluhe in naglušne otroke in odrasle za Bežigradom. To je kar nekaj desetletij opravljal, potem je prestavil to dejavnost v Šiško, ker je bil sam prestavljen v Šiško, bili se tudi malo večji prostori, dvorana. In pravim, ko sem tudi jaz ravno v Šiški, takrat nekako eno leto, dve leti, malo sem že patra Jakoba poznal, sem spremljal njegovo delo, potem pa, kaj je žal, kmalo zadela možganska kap, ni mogel več opravljati svojega dela. In jaz sem takrat, tako bi rekel, čutil eno prijetno dolžnost, da, ker ni bilo drugega duhovnika, da sam poskušam po najboljših močeh vsaj nekaj malega narediti. In smo začeli revija Odpri se, dokončal sem učbenik, ki ga je pater Jakob že začel, naredili smo prvi slovar religioznih izrazov, začeli smo z tabori za gluhe in naglušne, duhovne vikende smo imeli tabore za odrasle, in tako naprej. Zdaj pa to delo, potem ko je meni potekla nekako služba leta 2010 strani Slovenska žakovska konference in ko sem je predstavljen na Primorsko, na Svetogoro, je to delo prevzel gospod Edi Strohal, ki mu sedaj pomaga tudi sestra Helena Eržen. Kaj je bilo tisto 1945? Kaj je bila tista prelomnica, da so prepovedali verouk za gluhe in naglušne? Ja, se veste, pač po koncu druge svetovne vojne, najkasneje, mislim, da bilo to leta 1952, so rekli, da res cerkev pač nima več kaj delati v šoli, ne. Komunizem je bil takrat zelo strikten do verske vzgoje, so rekli, da nima to kaj res tam delati in kaj bi rekel, to je bilo samo še v prostor, kot reče Veruk, je bilo samo še za zakristijo in prostore župnišča, ne. V šoli pa tega prostora ni bilo več. No, ampak vse, kdor je želel, je tudi rad prišel in mislim, da je pater Jakob kar veliko otrok poučeval Veruk. Zakaj je Veruk pomemben tudi za gluhe in naglušne? Yeah, actually.